Ne, jaz pečice prižigala ne bom, vroče je, kume živim. O torti se drugače pogovarjamo, o tejle torti. Yeah. Živja, poletje je tukaj, jaz sedim pred hiško in jem sveže jagode, ful so dobre. Danes bomo pripravili eno sladico, ki ni treba čist nič peč. Super, ne? Tole so sestavine, ki bomo potrebovali. Tortica bo veganska! Oreo piškote nadrobimo v posodico. Kaj pa je tlele noter? En listek. Poglejte vi to. Oreo piškote in kokosovo olje zmeljemo v multipraktiku. Pod obod za torto damo peki papir. Dodamo maso, jo dobro potlačimo in odstavimo v hladilnik. Obod za torto je premera 18 cm. Nadev pripravimo tako, da najprej podušimo tofu, nato pa v blender dodamo tofu, vaniljev sladkor, limonin sok, vegansko smetano, sladkor v prahu, jagode. In zblendamo. Na koncu vmešamo še nasekljane jagode. Dodamo tudi kokosovo olje. Na to mešanico vlijemo v obod in postavimo v skrinjo za okoli 3 ure. Vzamemo torto iz skrinje, mora biti že rahlo zmrzjena in tik preden jo začnemo okraševati, pripravimo našo čokolado, zavremo vegansko smetano, v njo dodamo čokolado in premešamo. Čokolado na to rahlo ohladimo in ko je pripravljena, prelijemo čez torto. To prav tako lepo okrasimo. Pa en mehen škrat mi je povedal, da grem lahko še po gozdne jagode in pa bo tortica še boljša. Jaz sem šla tole tortico kar na travnik pojest, sicer nisem jaz najlepše napakirala. Glede nagradne igre se moramo še zmeniti. Jaz kar predlagam, da v komentar napišete, iz katerega sadja vi najraje pripravljate poletne sladice. In srečni zmagovalec bo osvojil vrednostno kartico za 30 evrov v Lidlu. To se mi zdi kar bogata nagrada. To napišite v komentar, v opisu tega videa pa najdete vse informacije o nagradni igri. Ajdi, čau, se vidimo v naslednji epizodi Domačno s Klaro.